Ena resmed najvišjimi v Evropski uniji, z mano sta poslovno-finančna svetovalka magistrica Jasmina Držanič in Bojan Ivanc, ekonomist pri analitiki gospodarske zbornice Slovenije. Zdaj stalno poslušamo, da je slovenska obdavčitev dela med najvišjimi. A to drži? Drži. V primeru, če gre za samsko osebo oziroma gre za osebo, ki zasluži več od določenega povprečja. V primeru pa, da gre za družino, recimo za kjer samo en zasluži in ima dva vzdrževana člana, v tistem primeru je pa ta obdavčitev nekoliko nižja. Kaj pravite vi na to vprašanje? Ali je obdavčitev dela v Sloveniji med najvišjimi? Obdavčitev dela v Sloveniji je nižja od obdavčitev dela v državah, na katere se Slovenija ves čas referira, oziroma jo želi posnemati, govorim za Nemčijo, Avstrijo, Belgijo, Francijo, Italijo. Mi smo tam nekje, kakor so Slovaki in Portugalci. Ni pa tema tašna sama obdavčitev dela. Meni se zdi vsem bolj pomembno to, zakaj je naša povprečna plača tako mehna nasproti recimo v tem referenčnim državam. Ampak mene kljub temu prej gremo mi na to, zakaj ni plača tako nizka. Me zanima to, zakaj potem stalno poslušamo, da je obdavčitev dela v Sloveniji tako katastrofalno visoka. Zaradi tega, ker je to najlažje reči, zaradi tega, ker pač kritike, ki prihajajo, mislim, tisti, ki so to ugotovili v navednicah, nimajo točno ideje, kako v Sloveniji vzpostaviti gospodarski razvoj. In najlažje reči neko všečno temo, ki reče, pogledajte, delamo bomo na razbremenitvi. Ok, bom drugače vprašal. Ali so slovenske plače preveč obremenjene z davki in prispevki? Kot rečeno so, sploh pri tistih, ki zaslužijo nekoliko veliko, zaradi tega tudi pri gospodarski zbornici menimo, da je manj takih delovnih mest, da zaradi tega dobimo manj strokovnjakov, ki bi prispevali k produktivni kapaciteti naše države. Kot rečeno, razvitejše države od nas imajo še višjo obdavčitev dela, ampak mi z njimi ne konkuriramo, pač pa konkuriramo z manj razvitimi. Konkretno, je to ta obdavčitev dela zelo relativna kategorija. Pri nas jo pa stalno prikazuje kot absolutno. Kategorično. Slovenija je pri obdavčitvi dela med najvišjimi, med najhujšimi, med grešniki, med čisto utelešenje zla. Kot rečeno, zadeva je relativna v tem smislu, da je zelo odvisna od efektivne stopnje obdavčitve posameznika. Ja, ok. Torej, ponavljam tisto, kar je že kolega rekel, gre za to, da je to napačno postavljeno vprašanje oziroma problem definiran na napačen način. Pri nas je problem dejansko konkurenčnosti gospodarstva, razvoja in stopnje gospodarstva in to je tema, ki je težka. Razmišljati o tem je težko, zato je lažje govoriti o tem, da so davki. Zato, ker to se sliši pa lepo, s tem se dobivajo tudi točke na volitvah. Ampak bi Slovenija razvojno poskočila, če bi plače razbremenili? Ne. Ne, zaradi tega, ker nobeden nikoli ne gre investirati zato, ker so plače nižje, ampak zaradi tega, ker vidi v investiciji neko možnost za povečanje svoje prodaje. Torej, če vidi, da bi se bo trg na to odzval. Če se bo trg na to odzval, bodo seveda tudi plače verjetno se dvigale. A bi Slovenija razvojno poskočila, če bi plače razbremenili? Kaj pravite vi? To je ena sestavljanka oziroma en puzzle znotraj sestavljanke, ki bi k temu prispevala. So pa seveda še drugi razlogi. Trenutno imamo veliko optimizem, visoko konjunkturo v svetu kot v Evropi. Vračajo se investicije nekako iz Kitajske nazaj v Evropo, iščejo nove priložnosti in tudi ta segment je v bistvu en element konkurenčnosti, ki našo državo bi naredil bolj konkurenčno, če izpostavim morda razvojno kapico. Če bi dal višje plače, bi potem mi po definiciji dobili neke boljše strokovnjake, sami neke boljše panoge, ali kaj? A to si mislite? Ja, mislim, to je seveda ni res. Namreč investicije, ki trenutno prihajajo v Slovenijo, tudi postavljajo pogoje za limitiranje plač. In te plače so ponavadi niže kot recimo tiste, ko jih recimo pri domačih gospodarstvu pričakuješ. Ampak se pa strinjava s kolegom o tem, da je tukaj le mnogo faktorjev. In če rečemo samo višje plače, bomo malo drugače vprašal. Kaj bi bilo bolj smiselno, da bi razbremenili plače ali da bi povečali povprečno plačo? Kaj je bolj smiselno? Vzpostavili pogoje za to, da bile povprečne plače više. Kaj pravite vi? Kaj je bolj smiselno? Da bi razbremenili plače ali da bi povečali povprečno plačo? Mislim, da ta debata ni čist primerna.
poprečno plačo bo že povečal trg. Približujemo se na ravni stopni brezposelnosti okoli 6%, zaradi tega pričakujemo kar visoko rast poprečne plače v letošnjem in tudi naslednjem letu. Čakajte, poprečna plača je vendarle tudi predmet nekih dogovorov in sindikalnih pogovorov, pa tudi stvar posameznih panog in če mi pričakujemo, da se bo to zgolj in samo trg reguliral, se to seveda ne bo zgodilo. V določeni meri ja, v določeni meri pa ne več. Sama zgodba o tem, ko je pa prej kolega omenil socialno kapico, moramo pa vedeti to, da v Sloveniji socialno kapico plačujemo v glavnem zdravstvo in pokojninski sklad. In na pokojninah prispevek za pokojnin je premejhan. Vsako leto mora proračun dati več kot milijardo sredstev samo zato, da pokrije izpad na pokojninah. Po drugi strani imamo pa na zdravstvu eno najmanjših stopenj prispevkov v primerjalno z Evropo. In če želimo imeti boljše zdravstvo, bo treba povedati to, da se bo zdravstveni prispevek povišil. Zdaj, če mislimo delati socialno kapico, je treba povedati, kako se bo pač izpad, ki bo potem nastal, financiral. In, ja, kako se bo izpad financiral? Odkot bo, iz česa se bo financiral primanjkljaj? Na to vprašanje imamo odgovore. Ja, na to vprašanje je teoretičen odgovor zelo jasen, zadolževanjem. Pa po drugi strani spet Čakajte, ne on odgovori. Dovolite, pri razvojni kapici, pri dvokratniku poprečne plače bi bil izpad na strani socialnih prispevkov okoli 350 milijonov. Torej, to bi bilo manj prilivov v pokojninsko blagajno in v zdravstveno blagajno. Vendar na drugi strani bi vsaj polovico tega zneska dobili nazaj preko više dohodnine. Okay. Namreč prispevki za delojemalce znižujejo davčno osnovo za odmero dohodnine. Oziroma jo zvišujejo, torej bi bilo dohodine več, hkrati bi bili davki na porabo veši, torej več bi bilo DDV obračunega, več trošarin. Tako da bi koncani izpad... imate DDV, pa mislite, da bo DDV več prinesu, se to ne zgodi. To je en tašen neoliberalističen napin, da se to ne zgodi. Lahko jaz uskočim za hip. Kaj je večja težava slovenskega gospodarstva? Previsoka obdavčitev dela, če smo že ravno pri tem, ali premajhna dodana vrednost? To drugo. Kaj pravite vi? Ne, nazadnje imamo prav trenutno v Sloveniji OECD misijo, ki se ukvarja z davčnim prestrukturiranjem z namenom, da se znižajo obremenitve stroškov dela. Tako da to vam da odgovor. Vam se zdi previsoka obdavčitev dela večji problem kot premajhna dodana vrednost? Jasno, ključna je dodana vrednost, ampak pri trenutnih razmerih med stroški dela in dodano vrednost je to razmerje še vedno previsoko. Okay. Vse dodana vrednost se ne gleda prvenstveno na stroški dela, ampak gleda se v razmerju med prihodki in stroški storitev in materijala. Torej stroški dela pride kasneje. Vi primerjate kategorije, ki se analitsko ne dajo primerjati. Ampak mislite, da bi slovenska podjetja več investirala, če bi plače razbremenili? Ne bi več investirala, ampak bi več zaposlovala in tudi splačevala bi više plače. Po naši oceni bi nastalo vsaj okoli 1600 novih delovnih mest, kolikor bi razvojno kapico postavili pri dvokratniku poprečne plače. Ja, socialni eksperiment na to temo je Slovenija že naredila v 96. leta in zgodilo se je to, da so bile više plače menedžerjev. Tudi nekaj podobnega se je zgodilo v času 2011-2012 in se je tudi to zgodilo. Tako da lahko pa še tretjič naredimo ta socialni eksperiment, pa da vidimo, če bo kako drugače. Zdaj podatki so sledeči. Pri nas so v bistvu skoraj najmanjše razlike med medijano, torej srednjo plačo in pa poprečno plačo. Mm. Kar pomeni, da imamo relativno uravnilovko pri plačah, ki je tudi posledica, ko bi rekel tega, da nimamo razvojne kapice. Ja, tako da nekako ne zdrži ta argument, da so razlike v plačah v Sloveniji visoke. Okay, imam še eno vprašanje, ki ga skor moram zastaviti. Najprej vas vprašal. A naši strokovnjaki res odhajajo v tujino, zato, ker dobijo za enako bruto plačo v drugih državah večji neto znesek? Jaz mislim, da ne. Da enostavno, če je argument, da bom dobila v sosednji državi 100 evrov več, potem seveda se na osnovi tega ne bom odšla. Z mojimi kvalifikacijami bi jaz verjetno v sosednji državi dobila bistveno več, pa še potem bi razmišljala, ampak ne želim soditi stvari po sebi. Jaz mislim, da to ni argument, da to ni faktor. Ni pa tudi ni težava v tem, da strokovnjaki odhajajo. Težava je v tem, zakaj ne pridejo nazaj. In ker pač iti na tuje, dobiti nekaj izkušnje je čisto ok. Težava je v tem, kako vidijo nek razvoj tu doma zase, za svojo družino in tako naprej. Okay. Torej, priložnosti so včasih v tujini sploh za mlade drugačne, kot jih lahko nudi tako majhna ekonomija kot Slovenija. Tako da del odgovora to ponuja, del je pa seveda tudi to, da mladi gledajo, kje je višji neto dohodek,
oziroma ki je že v osnovi višja plača in praktično je, podobno pa, se nam dogaja tudi na vzhodu. Mlad človek ni študent, je pripravnik, je Vuka Žele človek, nisto še strokovnjak. Imam sam še za gospodarsko zbornico eno vprašanje za konc. Na Švedskem so davki precej višji kot pri nas. Kako to, da na Švedskem sploh še kdo živi in posluje? Preprosto so že na tako visoki stopnji razvitosti, da si lahko to privoščijo. So predvsem storitveno usmerjene v gospodarstvo. Okay. Dobar. Sledi plus minus. Super.